Današnja tema je na neki ravni zdravorazumska in zelo naivna. In tudi hoče taka biti, zato ker obstajajo dobri argumenti, da je tako tudi prav. Da torej obstaja tema, ki je naivna in zdravorazumska, kar pomeni, da jo ima čisto vsak človek, to temo namreč, ali pa idejo, ali pa da bi jo vsaj z lahkoto imel, če bi se spremenila nekatera razmerja v družbah, v katerih živimo. Torej, govoril bom tudi o tem, kaj so pogoji, ker to ni samo po sebi umevno in ni očitno. Kaj so torej pogoji, da ima človek ali pa da dobi človek dostop do neke teme, ki je sicer zdravorazumska in bi mogel imeti dostop do nje čisto vsak. Ob tem so seveda zastavljala vprašanje, zakaj tega dostopa nima vsak. Lahko bi ga imel, ampak ga nima. Kaj se torej mora dogajati, da ga nima? To je zanimiva ideja. Namreč lahko bi se komu zdelo in tudi se zdi, da so nekatere zadeve v naših življenjih take, da ima vsak človek do njih dostop, tudi če se ne potrudi ali pa tudi če ne naredi nič posebnega. To so ljudje veliko krat sprašujejo, naprimer na zdravi razum. Češ ali pa v sodobnem času, naprimer na mnenja ali pa na pravico do mnenja in rečejo, moje mnenje o tej zadevi je tako, imam pravico, da imam tako mnenje in moje mnenje o tej zadevi mi je čisto zadosti. Moje mnenje je v redu, imam pravico, da ga širim okrog sebe in jaz verjamem v njega, pripričan sem, da je to mnenje produktivno, da kakor da mi zadošča v mojem življenju. Kaj se mora torej zgoditi, da nekatere zadeve, ki bi bile lahko samoumevne, vendarle niso? In seveda vprašanje je tudi, ali obstajajo kakšni interesi v družbi, naprimer, da ideje, ki bi lahko bile samo po sebi umevne in bi skoraj morale biti, vendarle niso. Kakšni so ti interesi? Čisto naključje je, da je gospod, en gospod, prej je rekel, da bi težko razložil komu, zakaj prihaja na tale predavanja, zlasti v takem času, kot je zdaj. Da bi bilo še razumljivo, da recimo se to zgodi po zimi, kad ni preveč svetlobe zunanje, bolj temno in ukavljeno, kaj ljudje raje počnejo. Da bi pa težko razložil komu. To je dobra ideja. Zakaj bi komu težko razložil, da, naprimer, greš na predavanje filozofsko? Zakaj ne bi veljalo obratno, da bi z lahkoto komu razložil, ali pa celo, da sploh ne bi bilo treba nikomu razlagati, da greš, ker bi bilo samo po sebi umevno, da greš. In dejansko so nekatere zadeve, ki so take, kot sem rekel malo prej, da so tako kot samo po sebi umevne za ljudi kot misleča bitja, za ljudi kot bitja, ki so zmožni za razmišljanje, pa vendar ni tako. Kar pomeni, da živimo v precej nenavadnem svetu. Torej, v takem svetu živimo, v katerem
vsaj nekatere zadeve, ki bi morale biti samo po sebi umevne, niso. In jih je težko razložiti komu ali pa težko komu dopovedati, da so samo po sebi, umevne ali pa da bi morale biti. Okay. Torej, če se še enkrat na kratko vrnemo v antični svet, v čas, ko živi Sokrat, zlahka ugotovimo nekaj, kar bi moralo bosti v oči. In to je, da v tistem času stari Grki razvijajo idejo o demokraciji. Čeprav ni bilo demokracije v tistem svetu v glavnem niti za vzorec. V tistem času, v sužnjelastniškem svetu, o zadevah, ki sicer se nanašajo na občinstvo, odloča peščica ljudi. Iz odločanja so izključeni vsi otroci, so izključene vse ženske in so izključeni vsi sužnji. Ampak vendar se vsaj nekaterim zdi vredno razmišljati o demokraciji in tudi ideja demokracije se razvije v svetu, ki definitivno ni bil demokratičen. In ne samo to, trajalo je tisočletja, še 60 let nazaj v najbolj domnevno demokratični državi tega sveta, v Združenih državah Amerike, belci sedijo drugje v avtobusu kot temnopolti prebivalci, kot temnopolti Američani, ali pa je določene restauracije psom in temnopoltim ljudem sto prepovedan. 60 let nazaj, ne 2000, 60 let nazaj. V večini držav tega sveta ženske v 20. stoletju, na začetku 20. stoletja, ne imajo volilne pravice. Torej, morajo sodelovati pri tem, kar se rodi 2400 let nazaj, pri demokraciji. Trajajo 2300 let, na primer, da so dobile ženske volilne pravice, da so lahko sodelovali v procesih, ki jih imenujemo demokratični. Še enkrat, 2300 let je trajalo. In v tem je nekaj izjemnega, če pomislite na neko drugo idejo, s katero smo se tukaj že večkrat srečali, in to je komunizem. V svetu, v katerem živimo, je za številne ljudi ta ideja preprosto nora. Je nepomembna, je celo nevarna. Je celo nevarna in številni ljudje bi vam lahko povedali, in najbrž so tudi vam ali pa vam še bodo, da o tej ideji ni smiselno, ni vredno razmišljati, kajti 20. stoletje je že dokazalo, da je komunizem pogorel, da je propadel. Ampak iz istega razmisleka o naravi demokracije sledi, da so očitno nekaj spregledali. Z idejo demokracije so se ljudje ukvarjali 2000 let in več, naprimer, da je nastala francoska revolucija. 2000 let se, če lahko tako rečem, če malo povzamem, na področju demokracije ne zgodi kaj prav dosti. Večina občestev ni demokratičnih. 2000 let demokratičnih občestev tako rekoč ni. Obstaja pa nekaj drugega. Obstajajo pa upori. Ljudje se vedno znova na različnih koncih sveta upirajo. Vedno znova se nečemu upirajo. In tudi to dejstvo, zgodovinsko dejstvo, terja odgovor na vprašanje, čemu, zakaj se upirajo. Kaj je tisto,
zaradi česar se ljudje upirajo vedno znova in čemu se upirajo? Ali pa komu se upirajo? Velikokrat ste gotovo slišali, da ljudje, ki imajo mnenja, znajo povedati, da smo ljudje sebična bitja, da smo drug do drugega predatorji, plenilci, da smo si volkovi, da je v naši naravi, da se izkoriščamo, pobijamo, ropamo, krademo, golfamo in tako dalje. Gotovo ste že slišali. Ljudje imajo radi taka mnenja. Češ, itak je še od nekdaj tako, kar pomeni, ali pa naj bi pomenilo, čeprav je seveda to čista neumnost, da nikoli ne bo drugače. Da bo vedno tako. Vedno bodo ljudje sebični, vedno bodo med seboj tekmovali, vedno se bodo pobijali, vedno bodo agresivni drug do drugega, napadalni. In zlasti znajo povedati, kar je še dodatno zanimivo, da so vedno, ta izraz imajo ljudje zelo radi, če pa pojma nimajo. Ne? Ko rečejo vedno, če vprašate nekoga, ok, če rečeš vedno, recimo, da je človeška zgodovina vsaj tam nekje 250 milijona let stara. Ok, trdiš, da je bilo vedno tako. Mi lahko našteješ 3 evidence, da je bilo pred 20 tisoč leti tako, pred 50 tisoč leti, pa pred 100 tisoč leti. Vsedno more ponuditi, ki jih nimajo, ne? Ampak vseeno rečejo vedno. Vedno je bilo tako. In torej, zelo radi imajo izjave tipa vedno so obstajali privilegirani ljudje, elite, in vedno so obstajala raj. Množica, ki je bila podrejena elitam, jih je morala obogati, elita jih je nadzorovala in tako dalje, tako dalje. Vsa ta mnenja imajo neko posebno presežnost, o kateri vendarle velja razmišljati. Odgovor na vprašanje, čemu, ali pa čemu, ali pa komu se ljudje vedno znova upirajo, pa ne gre za Spartaka, ali pa za oktobrsko revolucijo, ali pa za Che Guevaro, ni važno, vedno znova. Odgovor je povezan z osnovno idejo, o kateri sem govoril na začetku. Namreč z idejo, da obstaja nekaj zelo preprostega, celo naivnega in zdravorazumskega. Čeprav se ljudje ne dokopljajo vsi nujno do tega spoznanja. Obstaja neka ideja, zaradi katere in v imenu katere se ljudje vedno znova, odkar človeštvo obstaja, upirajo. In zanimivo je, ko pripovedovalci mnen rečejo, vedno je bilo tako, češ, lej, nikoli ne bo drugače, da na to sistematično pozabljajo, oziroma vprašanje, če so to sploh kdaj vedeli, da se ljudje upirajo in da imajo zelo dobre razloge za svoje upiranje. Tudi če jih ne poznajo artikulirati, jih imajo, obstajajo objektivni razlogi, ki so univerzalni. Ko se torej sprašujejo, lahko sorazmerno zlahka pridejo do te ideje, s katero je povezana ideja demokracije. Namreč, to je sorazmerno preprosto, ampak vendar se treba dokopati do te ideje. To je osupljivo tudi, kako recimo deluje izobraževalni sistem. Kako sistematično dolga leta vpliva na ljudi, da se tako veliko dijakov, učencev, študentov ne dokoplje kljub letom izobraževanja do te sorazmerno preproste ideje, s katero je povezana ideja demokracije in ki jo je treba misliti, da bi, na primer, mislili tudi idejo demokracije in zakaj je ideja demokracije dobra.
Še bolj osupljivo pa je, da verjetno številni ljudje, naprimer v tem prostoru, nimajo kakšnih posebnih težav z trditvijo, da živimo v demokratičnem občestvu. Verjetno bi se številni ljudje v Sloveniji strinjali, ali pa zelo številni, da je naša družba demokratična. Pa ni. Ni demokratična. Lahko da je nekje zapisano, da je, ampak empirično vzeto ni, ker večina ljudi v tej državi ne odloča o ničemer. In ne samo, da večina ljudi ne odloča o ničemer, večina ljudi tudi ne reče ničesar. Večina ljudi mirno, tiho preživlja svoje življenje. Ne rečejo v smislu Kantove, javno ne rabe uma, seveda, ki se jim upajo. Vsi bi vlastno... Pa kvada je trdijo, da živijo v demokratični družbi? Pa ni res. Še nikoli v zgodovini človeštva ni tako malo ljudi nadzorovalo, tako veliko ljudi. Na tem svetu živi približno 7 tisoč milijonov ljudi, ki jih nadzoruje 85 ljudi. Preko kapitala se. 85 ljudi nadzira 7 milijard ljudi. Pa vendar smo vsi prepričani, da živimo v demokratičnem svetu. Mi smo pripravljeni celo prepričevati drugega, da prvej stari, tako je bilo vedno, tako pič je, to je človeški naravi. Pa ni, ni čisto tako in tudi ne more biti. Katera je torej tista ideja, s katero je nujno povezana ideja demokracije in kadarkoli boste naleteli na koga, ki vam bo govoril, kako demokratično občestvo živimo, ga lahko z lahkoto postavite v neroden položaj, če ga, naprimer, samo vprašate, ok, če trdiš, da živimo v demokratičnem občestvu, katera je nujna ideja, ki jo moramo misliti, če hočemo misliti demokracijo? Lepojmo. Ne ve. No, in katera je? Stari Grki so to vedeli. Pa ne samo so vedeli stari Grki. Ideja je univerzalna in, kot sem že parkrat rekel, vsakdo bi jo lahko mislil kadarkoli. In vsaj nekateri so tudi jo mislili. Ta ideja je preprosto nujna in ljudje so se morali, drugače nas danes tukaj ne bi bilo, v zgodovini vedno znova ukvarjati z njo in jo poskušati razumeti, in se za njo bojevati in se upirati tistim, ki so delovali proti tej ideji. In to je ideja dobrega. Platon je tisti veliki filozof, ki celo zapiše, če ima človeška eksistenca, kakšen temelj, če ima bivanje človeških bitij, kakšen temelj, potem ta temelj prav gotovo ni narava v obliki instinktov, genov ali pa kakšnih kozmičnih energij, ki ljudem domnevno omogočajo, da živijo in tako naprej. Ne, ne. Če ima kakšen temelj, pravi Platon, potem je ta temelj zagotovo ideja dobrega. Kaj ti njej nasprotna ideja, ali pa nasprotne ideje, so destruktivne. In če se ljudje vedno znova ne bi upirali in bojevali v imenu ideje dobrega, ne še zdavne ne bi bilo, ker bi se pobil med sami. Zelo preprosta ideja, ko vam rečejo, ja, vedno tako bilo, vedno so se ljudje pobijali. Če bi se res vedno ljudje samo pobijali, pa bi se že zdali pobijali. Pa se niso, očitno se niso, zato smo mi tukaj, ker se niso. Ampak niso se natanko zato, ker so se, tudi tistim, ki so se bojevali in pobijali in tako naprej, vedno vsaj eni pobijali. In upirali so se natanko v imenu dobrega, v imenu ideje dobrega.
Grčev niso natanko znali premisliti, niso bili filozofi, niso bili resničino, itak niso bili. Spartak ni bil filozof za Boga. V končni fazi je bil sužen, oziroma je bil, ja, tako rekoč, orodje za spektakle v arenah, trenirani bojevnik, gladiator in tako dalje. Prav gotovo ni bil filozof. Ampak zbral je silno vojsko. Silno. Zbral je na največjih vojska, kar je sploh kdo kdaj zbral. Pa ni bilo interneta, pa Facebooka, pa telefonov, ničesar ni bilo. Pa je jo vendar zbral. Zbral je tako, da se je Rim, kot gigantski imperij tistega časa, zelo resno ustrašil. Vojske, ki je zbral en sam človek. Nad tem se je res vredno razmisliti. Ne glede na to, da je bil poražen, da so bili drugi poraženi, da so bili pobiti, da so jih natrpnili pol kole in ne vem, kaj se so zdi in drugi. In mutatis mutandis, to velja tudi za idejo komunizma in za vse komunizme 20. stoletja. Ki to sploh niso bili. Čeprav se tako imenuje, mi še nismo živeli v komunizmu. In nobenega resnega argumenta ni, da rečemo, ljudje so se vedno upirali, vedno znova so se upirali. Vedno znova so iskali nove ideje, kako živeti skupaj, da bomo vsaj približno se ohranili, se ne bomo pobili. Vedno znova, ker če ne bi bilo tako, bi še zdaj živeli v jamah ali pa ne, kje so že po savanah blodili pred 200 tisoč leti. Pa ne blodimo. In tudi v suženostniških družbah več ne živimo. In tudi v feudalnih družbah več ne živimo. Čeprav včasih traja stoletja ali pa celo, kot sem na začetku omenil, 2000 let, da se kaj premakne. Recimo ideja demokracije, ki je v temelju povezana za idejo dobrega, rodi določene sadove. Včasih je pač treba čakati 2000 let. Ampak to ne spremeni samega bistva razmišljanja o tem, da smo ljudje kot simbolna bitja, zmožna za razmišljanje v osnovi, če hočemo ali ne, zavezani ideji dobrega. In da je naša dolžnost, tudi če jo zavrnemo, je še vedno dolžnost, ker je objektivna, da vsaj poskušamo misliti idejo dobrega. Ker najprej jo mislimo. Dobro, najprej mislimo. In že samo razmišljanje je dobro. Zanimive so študije, klinične študije, primer s področja meditacije. Kako že samo razmišljanje o dobrem spreminja anatomijo človekovih možganov, anatomijo tistega, ki razmišlja. Ljudje rečejo, da je razmišljanje, ne vem, zguba časa, pa brez veze, zapravljanje energije. Ne, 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 ne. Razmišljanje spreminja anatomijo človekovega telesa. Dokazano, klinično. Posnamete možgane, možganske valove, možganske potencijale, delovanje nevronskih mrež. Prej pa pol. Vidite, spremembo na podlagi razmišljanja. Človek se mi premaknil z svojega naslonjača. Razmišljanje ima neposredne in takojšnje učinke, empirične, materialne, izmerljive učinke ima, objektivne. Tako je. Samo da to vemo šele z novim razmišljanjem. Zdravi, če je treba razmišljati, je treba razmišljati še več. To je v naravi razmišljanja. Ne gre obratno. Moramo začeti razmišljati, da bomo potem nehali. Ne gre. Gre samo v eno smer. Ko razmišljamo, hočemo razmišljati samo še veliko več. Ne hočemo razmišljati tudi o samem razmišljanju. O tem, kako razmišljamo in tako naprej. Kakšne učinke ima razmišljanje na nas. In kam nas tako razmišljanje pripelje? V
naslovu tega današnjega razmišljanja sta dve besedi. Ena je upanje, druga beseda je razočaranje. Seveda nista po naključju tam, kjer sta. Nekateri od nas smo dovolj stari, da se zelo natančno spomnimo, kaj se je dogajalo v teh krajih leta 1987, 88, 89, 90 in 91. Zelo dobro spomnimo. In zelo dobro vemo, kakšno upanje je takrat prevevalo ljudi. Ker jih je. Je silno upanje. Veliko, močno upanje. Najprej, da bo seveda drugače, kot je bilo v stari Jugi, totalitarnem režimu in tako dalje. To vsi smo vedeli, kaj ne bi bilo, kaj ne bi se zgodilo, nekaj ne bi bilo drugače. Ampak, jaz dobro vem, se dobro spomnim v tistem času, kakšnega resnega razmišljanja o ideji dobrega, pa ni bilo. Zato se je tudi zelo hitro, in to trdim, zgodilo to, kar se je, da je kapitalizem fasciniral ogromno ljudi. In se je upanje, povezano z idejo dobrega, v kratkem času predstavilo nekaj popolnoma drugem. Upanje, da ne vem, boš obogatel, da boš odprl SP in zaslužil in se nekam pouspel, postopil elita, imel velik denar. V trenutku, v zelo kratkem času, se je upanje od tam, kjer je produktivno in je dobro, kjer je vezano na idejo dobrega, predstavilo v svet izkoriščanja, zlasti delavcev, tekmovalnosti, sebičnosti, pohlepa in enormnih razlik med elitami in vsemi drugimi. In sve je sledilo razočaranje. Razen pri elitah, se elite rajajo, to smo že zadnji govorili, pojejo in rajajo in plešajo in se objemajo in te stvari počkajo. Nujno je tako moralo biti, ampak to smo vedeli pred 20 leti, če mene vprašate. To nismo zvedeli pred včerajšnjim. Kar se mene tiče, smo to vedeli pred 20 leti. Ker obstajajo nujne, univerzalne, večne in nespremenljive povezave med idejo dobrega, idejo demokracije in tem, kar imenujemo človeško upanje. Ni res, da ljudje vsi po vrsti, po malem, upajo, da bojo imeli jutri jahto in 3 avtomobile in ne vem kakšno hišo in ne vem koliko denarja na... Ni res, to preprosto ni res. To kratko malo ni res. To dokazano ni res. Ja, ravno tako, kot je dokazano, da je sodelovanje med ljudmi največkrat boljše od tekmovanja. Osnovne teorije motivacije, ki se jih učijo bruci tale na filozofski fakulteti, na psihologiji, razložijo, kaj je v osnovi človeške motivacije. Še nikoli ni bil denar in tudi nikoli ne bo. Ali pa kupičenje premoženja, ali pa... Preprosto ni. Človeška motivacija, čeprav vam ekonomisti znajo povedati vsak dan, ekonomisti ne razumejo osnovnih principov človeške psihe, ne, zato vam tudi znajo povedati, da je kapitalizem recimo sistem, ki produkcije, dobrin, distribucije in tako naprej, ki zadovoljuje človekove potrebe. To kratko malo ni res. Kapitalizem je sistem, ki zlasti zadovoljuje potrebe elit. To je prosto dejstvo. Pričemer še nismo prišli niti do uvoda v temeljne razsežnosti človeških eksistenc, ki sploh niso vezane na potrebe, ampak so vezane na
želje ljudi, in želje, želje ni isto kot potreba, in so vezane še na nekaj, o čemer pa sploh nikoli ne spregovorijo, ekonomisti pa sploh ne. In to je zahteve. Človeška bitja imajo tudi zahteve, poleg potreb, to, da jih imajo. Jasno, da jih imajo, se to je nesporno res, je to trivialno res, da imajo potrebe, da imamo potrebe. Ne? Manj trivialno res je, da smo ljudje bitja želje, o kateri je Freud povedal zelo veliko. Še manj pa ljudje razmišljajo, ampak to se pa res poredkoma zgodi, da smo ljudje tudi bitja zahtev, nekih zahtev, ki so spet v osnovi vezane na idejo demokracije, na idejo dobrega in na upanje, ki ga sicer gojijo človeška bitja, o katerih zahtevah govorimo. Na tem kraju smo že večkrat se sprehajali skozi Spinozovo etiko. Spinozova etika je res izjemna, ki ima posebno geometrijsko strukturo in v njej govori Spinoza o eni sami substanci, ki jo imenuje Bog. Tudi narava, ampak to ni narava v takem smislu, kot ponovadi ljudje mislijo, ko govorijo o naravi, mislijo na biologijo, na drevesa in reke in ptičke in živali v gozdu in tako naprej. Spinoza ne govori o tej. Substanca je Bog. Vse je v Bogu in mora biti nekje drugje. In Bog je neskončen. In Spinozova knjiga je naslov etika. In Spinoza ve, da je etika, da je zmožnost človeških biti za etična dejanja v osnovi. Ves čas govorimo o nečem, kar je v temelju človeških eksistenc. Da je torej ideja etike in zmožnosti ljudi, da se etično obnašajo, v osnovi zavezana ideji dobrega, ideji demokracije in upanju. Če govorimo o človeškem upanju, o upanju, ki ga ima ta ali oni človek, ko rečemo, da nekaj upa, upam, da se bo nekaj zgodilo. Tudi če ljudje rečejo drugače, ne, upam, da bo, ne vem, lepo vreme, ali pa upam, da bo ta stranka zmagala na volitvah. To v resnici s tem upanjem, v tem jaz govorim, da ima mene zveze. Prav ljudje pač tako povezujejo idejo upanja z empirično razsežnostmi sveta, v katerem živijo. V osnovi je ideja upanja zavezana nečemu čisto drugemu. Namreč človek upa, da bo zmogel narediti nekaj. Ne, da se mu bo nekaj zgodilo. Ali da bo nekaj nekdo naredil, da bo on srečen, zadovoljen, tako naprej. Ne, ne, ni res. V osnovi človek upa, da bo zmogel biti na ravni tega, kar nam pove, če samo malo razmišljamo, ideja dobrega. Ali če bi mečkem poenostavil, ne preveč, samo malo, človek upa, da bo zmogel dobro, da bo zmožen za dobro. Ne, da bo, ne vem, veliko delal, veliko zaslužil, da bo bogat, da bo lepo vreme, pa da se bo kupil jahto. Tudi če to reče, mu jaz ne verjamem. Človek upa, da bo zmožen za dobro, da bo razumel idejo dobrega in da bo storil kaj, kar bo imelo status dobrega. Resnično, avtentično, pristno zadovoljstvo človeških biti, tudi o tem pričajo, ne samo klinične študije, to se vsak da lahko pri sebi prepriča, kdaj je kdo resnično zadovoljen, resnično, na primer, srečen, ali pa
kdaj ima zares občutek, da je njegovo ali njeno življenje polno. Da je napolnjeno z nečim, kar je res vredno. Ne z nečim, kar se sam reče, da je. Človek težko vara samega sebe. Sicer to možno, ampak vendar le težko. Se mora zgoditi cela vrsta stvari, da človek vara samega sebe. In da verjame nekaj, v kar pravzaprav ni čisto pripričan. To ni tako enostavno. Lahko se to zgodi, ni pa enostavno. Ljudje so vendar le trdoživa bitja. In človek ve iz svojih izkušenj, kako silna čustva, na primer, ali pa kako silni občutki ga prevevajo, ko naredi nekaj dobrega, nekaj, kar je res dobro. In kako pomembno se mu to zdi, kako vredno, kako lahko, kakšno tako dejanje, ki je lahko tudi zelo drobno, radikalno spremeni človeško življenje. Lahko, ni nujno, lahko ga pa. Človeka lahko popolnoma spremeni. Se začne vesti na drugačen način, gledati na svet na drugačen način, obnašati se do drugih ljudi na drugačen način, misliti na drugačen način. Vse to je možno in se dogaja. Vse dogaja, ni res, da se ne. Številni ljudje imajo take izkušnje, imajo drobne izkušnje in pričujejo o tem. Vedo, da je res tako. In s tem povedo, da je ideja dobrega v osnovi vsakega možnega človeškega upanja. In ni treba imeti, ne vem kako, zapletenih teoretskih konceptov, da bi ugotovili, da ideja dobrega ne more biti, na primer, v ideji, da naj vsi ljudje bogatijo. Nikoli ne bodo mogli biti vsi ljudje bogati, vsi pripadniki, eliti, tako naprej. Nikoli. Vedno se bo denar koncentriral in razporejal tako, da ga bo eni imeli, drugi ne. Ker je to strukturno nujno. Denar se ne koncentrira zato, ker so nekateri ljudje bolj zviti ali pa ne, bolj premeteni, ali pa celo, kot bi nekateri radi dokazali, bolj inteligentni in znajo bolje kot drugi vladati svetu in koncentrirati kapital. Kapital se koncentrira tako rekoč sam po sebi, po strukturni nujnosti v sistemu, ki ga imamo kapitalizem, se koncentrira. In nič ne pomagajo, še tako zveneče besede, ne vem katerih politikov, ne vem katerih ekonomistov, da bomo redistribuirali bogatstvo, da ne bodo razlike tako velike. Sam še večje bodo. Ker drugače sploh ne more biti, ker se kapital koncentrira in se bo še naprej. To je tako kot Newton zakon. Vse gravitacija Newton kar nehala delati na tem vesolju. In to ni nobene zveze z razmisleki, ki niso tako redki. Češ, da so nekateri ljudje, ki so bolj inteligentni kot drugi, in da je prav, da ti inteligentni ljudje vladajo drugim. Da so nekateri ljudje pač bolj sposobni in da je prav, da imamo v vladi najbolj sposobne ljudi, ker bo tako najbolje za vse. To preprosto ni res. Tudi, če bi po ne vem katerih kriterijih zmerili, ne, ali pa začeli meriti, zmeriti se ne bi dalo, ampak zanimivo bi bil eksperiment, če bi hoteli zmeriti, kateri ljudje so najboljši. A veste, da bi bilo to celo lahko zelo zanimivo, ker bi prišli do bizarnih zaključkov. Naprimer, postavim bi se tole vprašanje, ali je bil Jezus Kristus sposoben? Ali je bil? A je bil Buda inteligenten, sposoben, tako naprej? Ali ni bil? A je bil Mahatma Gandhi? Kam bi ga dali? Bi bilo zelo zanimivo vprašanje, bi se porajala, ko bi poskušali določiti, kateri ljudje so najbolj inteligentni, tisti, ki imajo največji inteligenčni kvocijent, ali morda tisti, ki zmorajo veliko mero empatije, pa jih imajo drugi ljudje zaradi tega radi. Kateri so najbolj sposobni in katere sposobnosti sploh merimo? Kdor dlje pljune? Ali kaj? Ne vem, ne? Zadeva bi bila zelo zanimiva. Čeprav, če natančno premislite, ugotovite, da se v svetu, v imaginariji, kjer živimo, vsak dan rolajo te ideje. Vsak dan se rolajo, kot da obstaja konsens ali pa celo, kot da je jasno, kje ljudje so sposobni, ali pa najbolj sposobni. Kolikrat slišite prek medijev
ne, sposobne ljudi, ne, ki ste bančniki, oni so zmeraj sposobni. Ne. Banke skozi propadajo, ampak ljudi so pa vsi sposobni. Ne. In re, ja, sposobne ljudi moramo plačati, če ne bojo, ne vem, kaj. Ušli drugam. Ne. Pa to slišite, ne vem, jaz slišim to pogosto, pa sploh nočem, ampak slišim. Ne. In se rečem, ja, a so ne sposobni, ja, o čem so sposobni? O čem govorijo tisti, ko pravijo, da so oni sposobni? Se jaz verjamem, da v čem so, sam ne povejo, v čem so. In dajmo taka razmišljanja samo primerjati med sabo, kot sem že prej rekel. A je bil Mahatma Gandhi sposoben? Ja, kakšne sposobnosti prav gotovo moral imeti, če mu je milijone in milijone in milijone ljudi sledilo in so tudi ne, tele Nemci, Angleži, zapustili Indijo. Ampak so ga ustrelili. Hode pa okrog vid v eno rjuho, pa v glavnem bi bil bos, pa, pa vsega skupaj ga je bilo pa tokli, ne, če bi 50 kil. A bo Jezus Kristus sposoben? Glede na to, koliko milijard skoraj, ne, ljudi se danes sklicuje, da so kristjani in da se nekako sklicuje na njega zdrav. Nekaj že, ampak jaz neče trdim, ne, samo postavljam, poskušam postavljati dobra vprašanja, ne, s katerim postavljam pod vprašaj nekatere trditve, za katere so ljudje prepričani, da so samo posebne umevne, meni pa niso. A je res avtomatično res, da so ljudje, ki spadajo med elito, ki imajo toliko in toliko denarja, to se hitro da določen, kdo je med elito. Pogledajte, samo davčno upravo vprašate, pa takoj vidite, kje da je, kaj je elita. Zdaj, ben problem določen, ne? A so to res najbolj inteligentni, najbolj sposobni? In tudi, če so, kakšne sposobnosti pa imajo? Ne? In v kakšnih relacijah so te sposobnosti, kakšnekoli že so, pa katerekoli že so, z idejo dobrega, demokracije, upanja, z idejo pravičnosti. Kako živite s temi idejami, če imate, ne vem, 100 milijonov, pa nisem rekel, da ste jih ukradli, zaradi mene ste jih lahko prigarali z ne vem kakšnim trdim delom. Jaz se samo sprašujem, kako živite. Zdaj, kako se počutite, jaz sem psiholog po osnovni izobrazbi. Kako se počutite, kako se v danem življenju živite, pa nočem moralizirati, nočem nič prejudicirati. Samo sprašujem, se nič drugih, imam pravico postavljati vprašanja, upam, da so vsaj dobra, vsaj, da je vsaj kakšno dobro. Kot sem rekel čisto v začetku, nekatere ideje so naivne in so zdravorazumske. Čeprav se je težko dokopati do njih in jih je težko misliti. Ideja dobrega je težko misliti. In jaz ne poznam več kot ne, dveh ljudi, ki sta se pozanimala recimo o ideji dobrega pri Platonu. Ne poznam, v Sloveniji je 2 milijone, jaz poznam 2. Ne 2 milijona, 2, 1, 2. 1.999.998, pa ne. Dobro, malo pretiravam, ampak hočem ponazoriti neko idejo. Enako velja za idejo demokracije, ki pomeni pri starih Grkih, in ta ideja je revolucionarna, da imajo vsi ljudje, no, vsak človek, pravico misliti in tudi povedati, kar misli. Samo vprašamo se, koliko je ljudi, ki mislijo in ki tudi povedo, kar mislijo. Pa niso to mnenje, nič rek, prosim. Misliti je nekaj drugega kot čekati. Torej, zahteva, o kateri sem začel govoriti, ki jo moramo misliti, poleg potreb in nezavedne želje, o kateri je spregovoril Freud, zahteva, ki je v osnovi, ki je v temelju človeške eksistence, je zahteva po dobrem. In to dobro, govorimo o ideji dobrega, ne pomeni, čeprav bi bila lahko tudi ta ideja za koga privlačna, ne pomeni, da imate, ne vem, da vam je dobro, pomeni, da imate, ne vem, obleko, da ste na suhem, da imate doma televizijo, pametno telefon v roki ali pa še kaj drugega. Ne govorimo o tem. Čeprav vse v svetu, v katerem živimo, ponuja natanko ta povezava. Dobro je vezano na blago, na dobrine, ki jih kupite na trgu, ki zadovoljuje vaše potrebe. Ampak jaz govorim o zahtevi, ne govorim o potrebi. Govorimo o zahtevi po dobrem.
In ta zahteva rojeva uporništvo. Ne potreba. Jaz imam potrebo po dobrem, dobro, bom že preživel, sej mi ni nič hudega, sej imam doma to. Jaz govorim o zahtevi. Zahteva je nepopustljiva pri potrebah. Znamo potrpeti, znamo počakati, znamo biti skromni, ne, neče nič hudega, bomo pač ta teden malo manj jedel, ker nimamo videli denarja, pa drug teden več, ali pa kaj takega. Ne, ne. Ne. Razlika med potrebami na eni strani, željo in zahtevo je, da sta tako želja, nezavedna želja, pravi Freud, kot zahteva nepopustljivi. Ko se človek enkrat dokoplje, če lahko tako rečem, ko res dojame, ko je prežet z idejo dobrega, ustraja. Ustraja pri zahtevi po dobrem. To so ljudje, ki so nepopustljivi. To so ljudje, ki se jih marsikdo boji. Sokrat je bil eden od njih. Čeprav je bil blag človek, kot je bil prijazen človek, zelo prijazen človek. Rad se je družil z someščani, kravljal z njimi, filozofiral, pač imel tak družbeni položaj, da je to možno, da se je to lahko bloščil. Je bil prijazen človek, pa vendar je bil v njem, pa ja, se je dalo zaznati, ne, če ste bili takrat recimo, tenčali, ne, da je njem nekaj, da skozi njega govori nekaj nepopustljivega, da pri nečem ta človek je bil prijazen, priljuden, prijeten sogovoren, tako naprej, tako nenapadalen človek, da je v njem nekaj, kar ustraja in zahteva, nekaj terja. Sokrat ni imel potrebe, ne obstaja potreba po filozofiranju, obstaja potreba po kisiku, pa po hrani. Zdaj bi treba po filozofiranju. Obstaja pa zahteva po filozofiranju. Oziroma razmišljanju. Obstaja zahteva po ideji dobrega. Oziroma ideja dobrega sama je v temelju človeške eksistence je tista, ki zahteva. Od človeka nekaj zahteva. Ni človek, ki od ideje nekaj zahteva. Ki obratno. Samo do tega se je treba dokopati, dokler se do tega ne dokopljamo. Nimamo občutka, da bi kaj zahtevali. In veliko ljudi nima tega občutka, zato tudi nič ne zahtevajo. Celo takrat ne, ko so naprimer razjarjeni ali pa besni, jezni, ko je v njih veliko srda in gneva in tako dalje. Ker so tako vzgojeni, da poskušajo biti mirni, vzamejo, ne vem, dva presena, tri, ne, če skoliri se, a pa mu drugi rečejo. Še prej, ko si sami reče, to drugi reče, daj, ne, skoliri se, daj mir, ne, naredim en žiro, ne, gremo ne, pira, karkoli pač rečejo. Ne. In ljudje se skolirajo, vsake toliko časa eksplodirajo. Vsake toliko časa eksplodirajo, ampak to ni isto. To ni vedenje, ki bi bilo porojeno iz zahteve po dobrem. To je samo izlivanje besa največkrat. Zameš granito kocko, jo vržeš tja nekam, pa se ti zdi, vse nekaj zdaj pa kar dogaja. Poriš pa domov. Ampak se gledi tako prazen, kaj si bil prej. Pa ne zadovoljen, pa sfrustriran. Sam da ne veš, zakaj si tak. Mogoče se ti zdi, da si malo pomirjen za en, dva dni, potem je pa isto. Življenje se samo ponavlja. Zahteva po dobrem, pa prinese resnično občutek osvoboditve. Osvoboditve od določenih bremen, ki so nesmiselna. Ki se nam v določenem trenutku v življenju zdijo celo čist na mestu, čist v redu in tako dalje. Ne vem, recimo mi sadem prenašamo take trivijalne stvari, kot so reklame, recimo v glasi, tega ogromno okrog nas, pač prenašamo. Prenašamo. Ljudje tudi prenašajo, ne vem, da gledajo film in je v mest, ne vem, 40 minut reklam. Recimo, med enim filmom, ne vem, ja, so nič takega, sej 10 minut imam zdaj časa, da, ne vem, se sprehodim do hladilnika,
pa nazaj, pa ne in cigaret grem, kava in kaj se reče. Nihto nič ne moti. In tako dalje. Tega je ogromno. Ne? Ampak v resnici so to bizarnosti kapitalističnega življenja, ki je naddoločeno s prepričanji, da so ljudje zgolj bitja potreb. In da kapitalizem njihove potrebe zadovoljuje. In ljudje so psihološko tako narejeni, da so zlahka pripravljeni in zmožni to verjeti. Ne? Naprimer, da potrebuješ pametni telefon vsake par mesecev nov. Da mora biti nov. In da se mi zdi to spet, kot da bi bilo naravno dejstvo. Da je to čisto redno, da je to fajn. Hvala Bogu, da imamo kapitalizem, da nam da vsake 3 mesece pametni telefon. Sicer pol norijo, ne? Ker vsak, ki je bolj pameten, zahteva več energije. Ne? In je bolj baterija skozi prazna, to ne dela, pa una aplikacija ne dela, ker ta užna aplikacija treba dol naložiti. Tega je itak 999 ne potrebuješ, ampak je pa fajn, da so tam, ne, in tako naprej. V resnici ni nobene konsistentne logike v takem načinu razmišljanja, pa ljudje vseeno na to pristajajo. In razmišljanje o ideji dobrega, ki je zavezana zahtevi, lahko človeku prinese prav nenavadne občutke pomirjenosti, posvobojenosti in nekega čudnega ustrajanja. To je zanimivo, se jaz poznam par takih ljudi, ne? Ki, tako kot Sokrat, recimo, tako kot, ne vem, Gandhi, Jezus Kristus in tako na Buda in tako dalje, ne? Ki so skrajno mirni in miroljubni ljudje, ampak pri nečem nepopustljivo ustrajajo in enostavno ne odstopijo od tega, tudi če morajo za to plačati visoko ceno, kot so vsi ti ljudje, ki se mi zdaj naštel, razen na Bude. Vse so postrelili, pobili, izgnali, prebili na križ in nekako brezno vrgali, kako. Kar se vede priča tudi o tem, da je v vsakem družbenem okolju tako ustrajanje očitno nevarno. Zdaj, za koga je nevarno, če danes govorimo o nekaterih zadevah, ki so naivne in zdravo razumske? Ja, za elite, ne? Za vse tiste, ki imajo velikanske koristi, ne majhnih, imajo velikanske, da je svet tak, kakor še nije. Ljudje, ki imajo velike koristi od tega, imajo premoženje, ki se šteje v stotinah milijonih in milijardah dolarjev, evrov ali pa kaj takega. Proti tem elita danes so bili nekdanji kralji reveži. So bili reveži. Ne vem, kralji pred 500 leti so bili strašni reveži, za bobola so lahko umrli, ker niso znali enega zoba pravilno izdrej, prišlo do infekcije, so umrli, pa spolj niso vedeli zaradi česa. So bili kralji, naprimer. A moram vas vprašati, prosim, koliko je ura, če mi poveste, da moram nehati? 7. Že 7 minut? A ja, ne, 7 je ura. A ste mi malo krok prinesli, pa resnici že pomoči. Ne, res. A ja, 7 pa 3. Dobro, maso, maso pogled. Torej, prišli smo do nekega spoznanja, saj upam, da se je to zgodilo, da obstajajo nekatere ideje, ki so med seboj povezane in predstavljajo temelje naših eksistenc. In pri tem ni pomembno, ali mi to vemo ali tega ne vemo. Oziroma, da na nek način sveri je pomembno, če tega ne vemo, ker manj kot to vemo, bolj smo zmožni za manipulacijo z nami. Ne? Se tudi mi z drugimi manipuliramo, ampak manipuliranje je ena množica procesov, s katerimi se poskušajo, zlasti seveda ljudje, ki imajo tega velike koristi, lahko pa tudi tisti, ki upajo, da jih bodo imeli. Ne? Upanje ima zanimivo hrbtno plat, ni samo povezano z idejo dobrega. Ne? V kapitalizmu številni ljudje preprosto upajo, da bodo postali pripadniki elit, da bodo obogateli. Tudi to upanje, torej na delu, če lahko tako rečemo. No, ampak manipulira množica procesov, s katerimi se poskušamo izogniti spet neke osnovne dihotomije sveta, če lahko tako rečem, neke osnovni delitvi, ki je makro delitev, se pravi, prepoznamo je na makro svetu, spravi, na globalnih razsežnostih danes, pa tudi v vsake posameznik. To je izjemno zanimivo, kako isto delitev, isti razcep, isto razhajanje, isto razliko prepoznamo znotraj vsakega posameznika.
in na svetu kot celoti. Izjemno zanimivo. In to je razlika med multipliciteto, oziroma mnoštvom, kot bi rekli, med multipliciteto, med tem, kar imenujemo multipliciteta, in tem, kar imenujemo, oziroma, ja, ali pa, rečemo temu totaliteta, ne, celota, recimo, česarkoli že. In ko govorimo o komunizmu, praviloma ljudje komunizmom 20. stoletja očitajo, da so bili totalitarni. Da so bili totalitarni, da v teh svetovih ljudi niso bili svobodni, da niso bili svoboščin pravic, da niso bili možnost, da bi se razvijali, da so bili prisiljeni, ne, biti enaki, tako dalje, tako dalje. Kar je seveda res. Kar je čisto res. Samo da to niso bili komunizmi. Ampak ok, to je čisto res. Ampak da se vprašam, ali je danes kaj drugače? Kako je pa danes drugače? Oziroma, če pomislim na nekatere strukturne značilnosti sodobnega, neoliberalnega, globalnega kapitalizma. Ja, kaj pa je že sam izraz globalni kapitalizem, če ne poskus, da bi bil kapitalizem namreč povsod, da bi bil ves svet en sam kapitalistični svet. To, kar so učitali, ne vem, pravim, komunizmom, ne, češ, vsi moramo biti znotraj enega sveta, enaki in tako naprej, to je znamenje totalitarnosti, zaprtosti in podobno. Danes je to zaradi mene na deseto potenco. Kapitalizem mora biti povsod. Vse mora biti izrazljivo ali pa izraženo ali pa zmožno za kapitalistično produkcijo. Dobrin. Zato obstaja množica zahtev, ki niso zahteve po dobrem, ki se naslavljajo na ljudi. Kaj vse je treba? In koliko stotin milijonov ljudi se v istem času podreja istim imperativom? Vsi komunizmi 20. stoletja skupaj niso premogli takega aparata, ki bi zmogal toliko ljudi v istem času podrediti istemu principu. Enemu samemu principu, ki se imenuje profitabilnost. Vsi komunizmi skupaj niso uspeli prepričati toliko ljudi v eno samo idejo, kot danes zmore kapitalizem, in to je ideja privatne lastnine. Vsak dan boste slišali politike in ekonomiste in druge, da so privatni lastniki kapitala neprimerni in vseh pogledih boljši od državnih lastnikov, čeprav dokazano to ni res. Zadnja recesija leta 2008 ni sprožila nobena država. Sprožili se privatni lastniki bank. To so empirična in vsakemu otroku razumljiva dejstva. Ampak mantro bomo slišali verjetno od danes naprej še vsak dan nič kolikokrat. In spet, še nikoli ni tako malo ljudi imelo v rokah toliko medijev, današnji mediji niso množni, to smo včasih govorili, današnji mediji so globalni, kar pomeni, da dosežejo ne nekaj 10 milijonov ljudi, ampak nekaj 100 milijonov ljudi. V istem času nekaj 100 milijonov ljudi predeluje isto informacijo. Isti podatek z nekatere borze, kjer se je zgodilo žbija. Samo pomislite. 100 milijonov ljudi se v tako rekoč istem času sprašuje, a je to v redu, a ni, joj, na borzi se je zgodilo to, un indeks je padel. Ne? Ali pa, če pomislite, recimo, če ne, ta žargon, ki ga uporabljajo politike, je res zanimiv, pa ekonomisti. Koliko milijonov ljudi se v istem času sprašuje, ali je, ne vem, signal, ki ga je poslal, ne vem, kdo, onim, ne, na drugi strani, a je v redu, ali ni v redu, ne, zadnji, vse te sem napisal eno kolumno, so se tile našli enim kravateni, tamne gospodje in gospe,
Zanimivo sintagmo so uporabljali, se verjetno ste tudi zadnje slišali, ko smo mi protestirali proti privatizaciji, so oni poslali v javnost sporočilo, da veste, kapital je plaha ptica, ne, ti je treba biti previden, da ne bo odletela nekam proč, da jo namo prestrašil, ker da gaš ne opreš. Kapital kot plaha ptica, ne me se zuvat! Vsi predatorji skupaj, kar jih je, se ne morajo kosati s kapitalom, ki obrača stotine, ne milijard, bilijonov dolarjev, da pokupi vse, kar se da, da prepreči ne vem komu, da sploh nikoli ne bo prišel, da če samo pomislite, kaj ta plaha ptica počne, naprimer v Afriki, kjer je ogromno držav, ki imajo fantastične naravna bogatstva, pa nobenega dostopa do njih. Pa so njihova, na njihovi zemlji, ker jim vse poberejo ven korporacije. Druge so jeli, ne, se v njih tako nima. In ta plaha ptica je taka, da zdaj mi ne smemo, kaj, kakšno je bilo sporočilo en teden nazaj? Ne vem, Slovencem in Slovenkam. Če jaz kaj razumem, upam, da kakšna stvar še razumem, bi lahko rekli takole, če je to plaha ptica, moramo kaj najprej narediti? Ja, če pa tih biti? Da ne bomo preplašali, ne? Spravi, nič proti privatiziranju, nič čez neoliberalni kapitalizem, nič čez kapital, nič čez korporacije in korporativno upravljanje in tako dalje, da ne bo ta plaha ptica kaj? Ne, bo umrlo česa. Ampak to je bilo sporo en teden nazaj. Jaz nisem zasledil enega resnega komentarja, enega človeka, ki bi rekel, pa kaj se vi greste? Kakšna plaha ptica, mater? Ljudje kupijo to, preprosto kupijo. Dobro, no, mogoče je res zanimiva metafora, mogoče je pa res plaha ptica. Sej mi pravzaprav že 20 let živimo v tem deliriju. A bo kapital za Boga že prišel, ali ne bo? Zakaj nikakor hoče prijeti? Zdi se, da zbiram nekdo, ki ga preplaši. Že 20 let ga plašimo in odganjamo proč od sebe. In kukamo, in stokamo, in jokamo. Joj mene, zakaj hoče prijeti? X vlad se je že zamenjalo in vse so bile za to, da pride, pa še zmer ni prišel. Zdaj, sveda, to so absurdi sveta, v katerem živimo. In absurdni smo tudi mi sami, če na to pristajamo. Če je ok, v redu, sediš takaj, ker to neposredno vpliva na naša življenja. Vse jutro je nič drugače kot danes. Se lahko tisočkrat reče, da bo vse raslo, pa ne bo. Zdaj, tukaj vidimo, na tej ravni, vidimo globalnih, recimo množičnih globalnih medijev, idej, ki se rolajo pri teh medijev, kako ideje delujejo. Kako držijo ideje? Ideje, vse nimamo policaje nad sabo, tudi nimamo. Kako držijo na neki ravni pod sabo podrejene stotine in stotine milijonov ljudi, ki so preprosto tiho. Tudi, če ne verjamejo tem idejam, so tiho, kaj je pravzaprav koče fazi isto. Kako malo je upora in protesta. In ta razcep, ki sem ga omenil, je v vsakem, tudi v vsakem posamezniku. Zdaj, ni samo na množični ravni, planetarni ravni, med multiplicij, se pravi množico različnih možnih praks, načinov življenja in tako dalje in tako dalje, in totalitarnost. Mehanizmi, ki totalizirajo polje, zdaj, ki jih zapirajo in jih poskušajo poenotiti, da se ljudje obnašajo čim bolj enotno. Sicer se ljudem zdi, na ravni zaznavanja sveta, se jim zdi, da so še kar različni med seboj, pa niso. Sicer ta okvir, znotraj katerega so različni, so razmerno velik, ampak je samo eden. In samo eden je. In enak razcep, isti razcep zasledimo tudi v vsakem posamezniku. Čisto v vsakem posamezniku je razcep, o katerem je tudi govoril Spinoza v etiki. Zanimiva ideja, res izjemna ideja. On je bil
v mnogo čem Descartov učenec, in je tudi komentiral Descartov tekste. Ena ideja je izvrstna in ravno tako sodi v etiko. In to je razcep znotraj vsakega človeškega bitja, ki je ponovno razcep med tem, kar na eni strani vsak človek spontano doživlja kot svoje potrebe, tudi svoje želje, interese, motive in tako dalje. Vsak človek premore to elementarno laično psihologijo, ki mu omogoča, da govori, kaj se želi, kakšne potrebe ima, kakšne so njegove interesi, kakšna je njegova motivacija, kaj bi dosegel v življenju in tako dalje. In tudi, če so kakšne ankete na televiziji, recimo kakšne drugih medijih, ponavadi ljudi to sprašujejo. Ne? Zdaj, če kaj na fuzbal tekma, zdaj je enkrat kratka mi morala biti. Nekaj je bila ena fuzbal tekma, bila Slovenija proti, ja, neka tekma je bila, in so spraševali kao tisto mimoidoče navijače, ne? Kaj kaj mislijo, kako... Ko si slišal ta prvega, si slišal vse. Ne? Naši bojo zmagal. Vse, vse, kar... Ne? Dobro, okay, to je nek droben trenutek, iz tega ne bi delali velike zgodbe in podobno. Čeprav bi bilo lahko tudi to zanimivo. Ne? Če bi bolj natančno bi recimo eno raziskal, kako se obnašajo navijači, ali pa kako razmišljajo, bi prišli do zelo zamihljiv občutkov, da bomo spoznali. No, ampak, ne, razcep je torej na eni strani, je zadeva precej jasna vsakomu. Ne, in seveda v sodobnem kapitalističnem svetu vam vsak posameznik, tudi vi sami sebi ali pa drugim ljudem, znate našteti, katere vse potrebe imate in kaj si še želite in kaj bi bilo dobro, da bi se zgodilo v vašem življenju in kateri so vaše interese, katere so vaše motivacije. In the sky is the limit. Tukaj ni nobene meje. Vsakdo lahko to našteva v neskončnost, ne bolj na zadovoljen, nekatere želje se spolje, nekatere ne, potrebe se in tako naprej. In kapitalizem je zadovoljen in človek je lahko zadovoljen. Prav. Potem pa samo en uč vržemo na preprost podatek iz teh logov. Preprost podatek nam pove, da je vsak, vsaj vsak peti Slovenec ali Slovenka na antidepresivih. Jaz vem, kaj vam ta podatek pomeni. Meni pomeni velikansko. Pomeni, da je malo manj kot pol milijona Slovencev na antidepresivih. Pa še nismo nič zraven prišteli anksiolitikov, pa kakšnih drugih substanc, pa alkohola. Pa govorimo samo o antidepresivih. Zame je ta številka pošastna, ker pravi, v osnovi, poslovnici zdravstva psihologa, jaz vem, kaj vse se mora s tem trdoživim človeškim bitjem zgoditi, da postane depresiven. Ne postaneš depresiven, ker tako hitro to spet ne gre. Zabravi se mora zgoditi, na žalost, ne, zelo veliko stvari v družini, v mladosti, v otroštvu, v medsebojnih relacijah, odnosih s partnerji, bla, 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 bla. Da nekdo postane depresiven, da dobijate depresije, ker če nisi depresiven, ne, da dobijate depresije. Veliko stvari se mora zgoditi. In če se to zgodi vsakemu petemu, ne vem, če ne gre v lesi gor. Ampak v redu, to je bolj ali manj zgleda samo podatek, da pač tako med Slovenci in Slovenkami je. In že tukaj bi se moral človek malo zamisliti, če je vse tako fajn, in tako zadovoljajo kapital naše potrebe, odkot depresije? Odkot toliko depresije? Pa še nismo pravim pri alkoholikih in pri vseh drugih odvisnostih od substanc. Samo eno smo omenili. Odkot? Se ni padla z neba. Nekaj se mora zgoditi. Ne, ne, veliko se mora zgoditi v občestvu, v družbi. Dolgo časa se mora dogajati, da nastane kaj takega. Torej, ne bo šlo tako zelo enostavno, ne, da kapital, seveda jih ne, kapital ne zadovoljuje nobenih potreb. Edini namen kapitala je še več kapitala v rokah tistih, ki ga že imajo, kaj? Zdaj imamo kaj se razpravljati. Zato, seveda, je dobro pogledati še to drugo plat vsakega posameznika, njegov notranji razcep. In se vprašati, ok, kaj si pa ljudje zares želi? Pustimo propagando, pustimo glase, pustimo PR-ovce, pustimo ideologijo, pustimo vse, kar nam povedo
politiki, bankiri in ekonomisti in tako naprej, za hip obstani. Pustimo obstani celo, kaj si ljudje sami sebi povejo. Ker pogosto ljudje sami sebi povejo isti žargon, kot jim ga prej servirajo drugi. Ne samo ponavljajo, a ja se res si to želim. Ok, pustimo vse to, dajmo to v oklepaje. Kaj si ljudje nujno, objektivno želijo? Trdim, da si želijo to, kar si želijo od nekdaj. In to je dobro. Nekaj, kar je dobro. Ne tisto, kar je simulacija dobrega. In vsak človek, morda ne čisto vsak, no? Zdaj, v principu ima vsaj eno izkušnjo, kaj je vredno v tem svetu. Vsakdo jo ima, vsaj mi ima. Kaj je tisto, kar je zares vredno in bo vredno tudi jutri in bo vredno vedno. In bo preživelo posameznika celo. Ena najbolj temeljnih izkušenj človeškega bitja na tem svetu je, da obstaja nad njim nekaj, kar ga bo preživelo. Da obstaja ideja dobrega, ki se od Sokrata sem ni spremenila niti za dlako, ker se ne more, ker je večna, ker se ne spreminja. In da je ta ideja dobrega nad vsakim človekom. In to je pomembno, da rečemo, da je nad vsakim človekom, ne tisto, da je v človeku, ne nad njim, kajti, zato, ker je nad nami, od nas nekaj terja, nekaj zahteva. V osnovi, najprej čisto na začetku, to, da jo sprejmemo. Da jo ne zabarantamo za to, kar se ponuja na drugi strani. Kar sem prej rekel, blago, dobrine, spektakli in tako naprej. Ker jo lahko zabarantamo, tudi če do nje pridemo, se lahko, bi se, ja, se lahko zgodi, da je zabarantamo. Malo na rajce, ne bom s tem ukvarjal, malo brez veze, ne bom preveč razmišljal, to mi kamer napelje, to ni v redu, se bom raj razcepil. Vse človek je že razcepljen, vsak človek je razcepljen. Na to, ki sem omenil, ne? In na to, kar je povezano za idejo dobrega. In človek za manj upa, in to se dogaja na množični ravni, za manj upa, da se bo zgodilo nekaj, kar je zares dobro, če je zabarantal idejo dobrega za blago, ki mu ga pač ponuja kapitalizem, češ, vse kapitalizem zadovoljuje moje potrebe. Ja, ja, vse zadovoljuje potrebe, seveda pa še nove ustvarja. Ne zadovoljuje pa te zahteve, seveda tudi misel, da ne more niti noče. Ta zahteva je zahteva po dobre, to je etična zahteva. To je zahteva po resnici, ne po simulacijah resnice. Ne po tistem, kar se meni zdi, da je resnica. To je zahteva po tistem, kar je brezkompromisno resnica. Pa če je meni všeč, ali pa če mi ni všeč. Na tej ravni pride do izraza to, kar je rekel, osnova, kar je podlaga, kar je temelj človeške eksistence. Če ni temelj človeške eksistence ideja dobrega, ki je zavezana resnici, potem je lahko samo nekaj, kar je razdiralno, kar je pač nasprotno od tega. Se lahko vprašamo sami sebe ali pa recimo ljudi, s katerimi živimo, ne, svoje otroke, partnere, starše, prijatelje, tako naprej, ljubimce. Na čim naj bi mi osnovali naše medsebojne odnose? Na resnici, na ideji dobrega ali na simulacijah? Na blefiranju, na sprenevedanju, da ne rečem še kaj hujšega, na lažeh, na čem drugem, kar ni vredno. Vse, jaz dvomim, no, da bi ljudje z lahkoto rekli, ah, kaj bi z resnico, pa z dobro, dajmo raj na, ne, osnovati medsebojne odnose na simulacija dobro. Mislim, sprenevedajmo se, da je nekaj dobro, vse vemo, da ni, ampak dajmo se sprenevedati, da je. Vse, tudi če to poskusimo, ne gre daleč. Mislim, ne bo dolgo časa trajalo. Ker ne more, ne? Ker strukturno nujno se nam bo vrnilo v obliki simptomov, depresij, tesnob, znemirjenosti, napetosti, nespečnosti, bulimije, anoreksije, ne vem, kot je simptom, kukor hočete.
v obliki simptomov se nam bo vrnilo. In v tem je Freud prepoznal revolucionarni naboj psihoanalize. Samo, zadeva je samo okrog obrnil. Zato je rekel, v analizi nas zanima to, kar ljudi tako ali pa tako ves čas že zanima, ampak to na nek način probajo odriniti od sebe in to je resnica. Analiza pravzaprav je nič drugega, analitični proces. Ne? Ni nič drugega kot še ena ponudba ljudem, eksistencialna ponudba. Še enkrat se vprašajmo, ne, recimo, če bi parafraziral odnos med analitikom in pacijentom, na čem bi midva zasnovala najin medsebojni odnos v analizi? Na tem, na čem temeljijo vaši odnosi tam zunaj in ste zato proizvedli to bolezen, ono bolezen, depresijo, ta simptom in tako naprej in prišli k meni, ali bi mora biti končno pa probala z resnico? To je analiza. Če seveda pacijent reče, ok, dajva probati s tem. Ker drugače ne bi prišel v analizo. Če ne bi imel do tukaj gor vsega tistega, kar ga je spravilo v pač določeno stanje, s katerim očitno ni več zadovoljen. Zato to se nujno dogaja. Niso samo nekateri revži nevrotiki zato, ker so, ne vem, narejeni pod napačno zvezdo ali pa imajo ne vem kakšne gene. Ne. Taki so zaradi strukturnih nujnosti v občestvu, v katerem živijo. Pa je najprej to občestvo družina, pa potem širše občestvo, v končni fazi pač družba, v kateri živijo. In samo odnos do resnice, te simptome, ki jih generira tak odnos, ali pa taki odnosi, lahko torej izliči oziroma jih odpravi. Samo odnos do resnice in samo odnos do resnice, noben drug odnos. Ne, recimo ljudje pravijo, da jemljajo antidepresive, češ, da bodo s tem pozdravili depresijo. Ni šans, ker ni antidepresiva, ki bi vplival na strukturo medsebojnih odnosov, zaradi katerih je ta človek postal depresiven. Ker je bil toliko zaničevan, zatrt, ponižan, mogoče celo kaj hujšega, tepen, ali pa kaj tretjega. Ga ni antisredstva v obliki kapsul, seveda, ki bi vplival naše medsebojne odnose in naše te temeljne ideje, o kateri sem danes govoril. Ampak se vse ne gre antidepresivi. Zato tudi psihiatri ne pozabijo reči, ko jih boste začeli jemati, ne boste vse življenje. Seveda, ker vejo, da nič ne zdravijo. Ker če bi zdravili, ne morate zdraviti nekaj vse življenje. V definiciji zdravite nekaj cajta, boste pa zdravi. Ne? Oni nam pa takoj reče, vse življenje. Ok, zdaj pa je pol osmih. Tri minute. Dobro, še eno vprašanje za demokracijo. Ali to vprašam? Dajte, seveda. Glede na to, da nisem med tistim dvema, ne, ki je pripravljeno ugotavljala, žal ne. Me povsem zanima definicija, vi ste sicer že nekaj dobro presferil okrog resnice, ne, ampak postaja vendar neka, kako bi rekel, definicija dobrega, definicija dobre ideje, ideja dobrega, ki bi se lahko bolj plastično, tako rekel, bolj konkretno, bolj konkretizirala, ker resnica je vendarle je verjetno samo ena, ne? Ampak objektivizirati to dobro, kako bi to naredila? Ne bo šlo. Ideja dobrega je možna samo, če človek v odnosu do resnice, v vsakem trenutku, v katerem se je pač znašel in se lotil tega projekta, zna premisliti idejo dobrega. Šele premislek ideje dobrega nam lahko postreže s kakšnim odgovorom, recimo na vprašanje, kaj ne jaz storim, da bo v tem svetu, ne vem, več dobrega. Kaj bom jaz prispeval, kaj dobro, kaj konkretnega ne naredim. Radikalnost ideje resnice in dobrega je, da si mora vsak človek odgovoriti sam. In vsakič znova sam. Ne morate enkrat za vse reči. Tako, zdaj si pa zapomnite. Dobro je, počrtajte,
zrdečo, ampak je tako. Okvirček, no, zdaj. Dobro je, žbljem. A, fino, zdaj pa vem. Ne, se ne bo išlo. Zakaj ne? Ne more se iziti zato, ker empirične okoliščine, v katerih se znajdete ali pa živite, so vsakič drugačne, kot so bile. Danes ne živimo v takem svetu in tudi ne moremo, kot je živel Sokrat. Ni šut služne vesniške atenske državice, kakšne bila takrat, to ni možno. Znači, živimo v drugačnem času ali pa najbolj patetično, kar bi danes bilo, je, in to nekateri celo počnejo, in je patetično, če recimo nek vernik reče, aha, Jezus je za nas umrl na križ, na križu, kaj če bi se jaz dal za veliko noč malo prebiti tam gor na križ, me bojo malo nasilil krok, jaz bolj patetičnega ne moram. Jezus je naredil nekaj v svojem času, v točno določenem trenutku in tisto takrat je bilo subverzivno in je bilo radikalno. Vsak človek, ki bi imel njega recimo za vzornika, bi rekel, ok, kaj pa je nek univerzalni, če lahko rečem, ekvivalent tega leta 2015, ne ob Galilejskem jezeru, ampak tukaj. Kaj ne jaz naredim? Kje to piše? A mi lahko Jezus, vi ga lahko preberete vse? Ne morate. Vi si morate odgovoriti sami. Tudi Jezus si je takrat odgovoril sam. Temu rečemo, ali pa temu načinu, kako se človek loti takega projekta, rečemo, oziroma to imenujemo, da je človek, ampak to je pa zdaj seveda čist ena nova zgodba, pa moramo nehati, da človek, ravno zaradi tistega razcepa, ki sem ga prej omenil, tega notranjega razcepa, zaradi samega razcepa, razcep je dober, dobro, da ga imamo, zaradi tega razcepa je človek zmožen nase prevzeti to, kar imenujemo v psihoanalizi simbolni mandat. Zdravi, doživeti, naprimer, sad če to povem, če se spomnite, ne, če ste gledali film Zadnja Kristusova skušnjava. Zadnji Kristusovi skušnjavi imate lep prizor, ki ponazarja to, o čemer zdaj jaz govorim. Jezus začuti, da ga je Bog nagovoril. In se sprehaja v Galilejskem jezeru in sliši korake za seboj, kot da ga nekdo zasleduje. In dvakrat se obrne, in sve, kar ni nikoga. In potem dojame, on dojame, da mu nišče ne bo povedal, kakšno njegovo simbolno poslanstvo na tem svetu. Tudi Bog ne. Bog nove zaveze, ki se s tem rojeva, je bistveno drugačen od Boga stare zaveze. Tisti gospod z brado, ki sulice dol meče, pa kubilce pošilja, pa poplave, pa ne vem, pa počne. Bog nove zaveze, in to je velika revolucionarna Jezusova gesta, ne reče nič. In na nek način je vernik v težjem položaju, kot je bil prej, ki je na nek način vprašal Boga, daj mi znak, a sign, namigni mi, prišepni mi, kaj mi naredim v tem svetu. To je bilo sorazmerno lažje. In če se te je usmilil, če si tem zvedel, da se je usmilil, malo si molil, malo si šel po kolenih, ne, trikrat okrog bajte, ali kaj takega, si rekel, wow, Bog mi je včeraj sporočil v sanjah, po noču, ne vem, kje že. Ok, to je moja naloga, to moram narediti. Zdaj pa prije, Jezus pa reče, dragi moji, ne boš tako zlaka. In Bog nič ne reče, sam si moraš reči. Ampak seveda, te je pa velika zagata. Kako naj pa jaz vem, kaj naj si rečem? Samo en odgovor je, ne moraš vedeti. Ne moraš vedeti. V najboljšem primeru lahko verjameš. Pridi svojim razmislekom, dovolj dalje, vsej veste, da je šel Jezus najprej po tem domnevnem nagovoru, njegovega oče, kam je šel, puščal. Za 40 dni je šel puščal, kjer ga je skušnjavec skušal. To je zelo pomembna sekvenca Jezusovega življenja. In če si predstavljate, ali če ste gledali film, veste, da skušnjavec, in to je dober izraz, skušnjavec se vedno pojavi kot, pač, zaradi mene, simbol, žival, ni važno kot kaj, ne. Ampak pojavi se z zapeljevanjem, ne, naredi tole,
pa bo vse v redu. To moraš zavrniti, ampak moraš misliti zraven, ne, tole ni, bejš, skušnjavec, šibaj, ne. Tole. Ej, po 40 dneh je Jezus prišel iz puščave, na nek način očiščen, če lahko tako rečem. Premislil je to skušnjavo, ono skušnjavo in se vsem odrekal. In seveda, če bi mrčkan poenostavil zadevo, ko se je vsem skušnjavom odrekal, spomnite se prej, ko sem rekel, dejmo to v oklepaj, kaj ostane? Ostane ta, rekel, ontološka, namenoma pravi ta izraz, ontološka človekova zmožnost, da v nekem prostoru, zdaj govorimo o prostoru, Spinoza govori o topografiji prostora, v nekem prostoru lahko, zdaj, začutim, prepoznam, na nek način dojamem, vse ni važno, da si lahko, pa če se še tako čudno sliši, samemu sebi ponudim odgovor na vprašanje, kaj je zdajle v tej konkretni situaciji dobro. Ali pa, alternativa pa je, tako kot pravi Alain Badiou, no, na tem veliko piše. Alain Badiou reče, ok, možno je tudi tole. Zgodi se nekaj, kar imenuje dogodek. Pustimo zdaj, kaj to je, ni važno. Važno je, da se nekaj zgodi. Zgodi se nekaj radikalnega. Jezus, Kristus recimo je bil dogodek. On je bil dogodek. V Nazaretu, v tistih vasicah okrog Galilejskega jezera, ko je on se postavil na Olično goro in začel s pridigom, on je bil dogodek. Kaj to pomeni? Najprej pomeni, da se je v tistem svetu, revnih gninarjev in kmetov in dacarjev in ribičev in tako dalje, se je pojavilo nekaj novega. Jezus, utelešen, na Olčni gori, začne govoriti. Nekaj novega, nekaj česar ljudje še nikoli niso slišali. Nekaj česar tudi razumeti niso mogli. Zadošča za enkrat, da rečemo, zgodilo se je nekaj novega. In v tem času imajo ljudje dve možnosti in samo dve. Ali, da, ko zvedo, da se nekaj dogaja, to nekaj poimenujejo, naprimer, prišel je prerok, nekaj novega se dogaja. Jaz se da pojma nimam, kaj hoče in kaj počne in kaj govori, ker nič ne razumem, ampak verjamem, na nek način verjamem, da se iz tega lahko kaj izcimi, zato bom zraven in bom probal ustrajati, da vidim, kam zadeva pelje. Druga možnost je pa seveda samo ta, da rečeš, priga mene, s tem se jaz sploh ne bom ukvarjal, ta Jezus je zbrojen, dolgolasec, kva že je, govori svašta, pojma nima o čem sploh govori, tako je na križ prebil, grem jaz raj na empir. Samo dve možnosti. In zdaj bomo, če bi nadaljevali, bi prišli počasi do enega zanimivega, zelo nenavadnega in priznam, težko razumljivega paradoksa vsake možne človeške eksistence. In to je, da ljudje spontano narobe razumemo svobodo kot možnost izbire. V resnici, če se zdaj še zadržim pri tem Jezusovem govoru na gori, naprimer, zdi se, da sta možnosti dve. To sem jo opisal. Ampak samo ena je ta prava. Samo ena je ta prava. Zdaj, nikoli, nišče ne bo mogel prisiliti ljudi, da se bodo odločili za ta pravo. Podobno, ampak ne, tudi se že zanimive zadeve začenjajo odpirati, ko sem prej rekel Spartak. Se nišče ni prek Facebooka, veste, jutri bo Spartak prišel tja na ultravnik, zberite se v čim večji množici, bomo imeli neče vabšče, pol na koncu bomo pa še našli garba z rimskimi vojaki. Pa so vendar ne prišli. Ampak bomo kdaj še naprej, torej nadaljevali, zdaj vedno želim lepe počitnice in vse ostalo. Tako je samo vprašanje, ko sem bi ga vezal na zelo kratko na to, kar je gospod želel imel po empirični opredelitvi pojma dobro. Zaradi tega, ker gre za praktične dnevne odnose
ljudi v sobivanju. Moje vprašanje bi bilo, ali smo ljudje, Platonovi teoriji, deležni v enaki meri ideje dobrega. Zato, da bi bil ta dobro, kot pravimo, notranje merilo mojega ravnanja. Se je, pomembno, ja. Ontološko vzeto, ja. Ampak kot sem že nekajkrat rekel, ontološko, ja, ampak vprašanje pa je, ali se bomo, kot misleča bitja, do tega, kar nam je vselej že dano, tudi dokopali? Odgovor je, who knows, ne vemo. Eni se bojo, eni pa ne. Se pravi, dano vam je, ampak ne veste, da vam je dano. In samo z razmišljanjem lahko spoznate, da vam je dano. Če se vam pa ljubi razmišljati in raje pir pijete, pa pač ne boste nikoli prišli do tega. In če ste razočarani nad upom, pol ste že na robu depresije, pol ste pa na karma, rečete, dajte mi eno kilo antidepresivo, bo to bo. Bože, čas.